Hej, jaz sem Ana in ni mi še uspet prijeti do Guda Fooda kuhne, ker imam še ful opravkov. Mogla bi porezati živo mejo, pokositi travo, zaliti rože, ampak včasih si je treba stvari čim bolj poenostaviti, spiti kako kavico in narediti v kuhni stvari najbolj simpel. Zato vam bom danes pokazala recept, ki je ful preprost. Biskvitki! Bolj simpel sladico boste res težko našli, razen če greste preprosto v Lidl in eno vzamete iz police. Tole je seznam sestavin, ki jih potrebujete. Zdaj pa svoje police vzamte eno veliko posodo, da lahko začnemo. V posodo vlijemo 4 rumenjake, beljake zaenkrat damo na stran, 3 žlice javorjevega siropa, 45 g kokosovega sladkorja in zmiksamo. To je bila prva runda z mešalnikom, zdaj pa v to maso dodamo še 100 g kokosovega deserta, 80 g skute, 30 g mletega kokosa in 2 žlici repičnega olja. Preden dodamo še 130 g pirine moke, v njo pomešamo še 2 žlički pecilnega praška in vse skupaj stresemo v posodo. Še ena runda mešalnika, pa smo že skoraj pri koncu. Tole mešamo toliko časa, da nastane kaj, Alen? Preden nadaljujemo, se bo mogla pa preobleči. Evo, za nas sneg se je treba pripraviti, ne? Sneg je tisto, kar naredi biskvitke rahle in puhaste. To seveda ni nobena znanost. Stepemo ga iz jajčnih beljakov in ga potem takole počasi nežno umešamo v maso. V mojem primeru je mase dovolj ravno za ti 2 ponvici, vi pa lahko uporabite katerikoli pekač. Preden jih damo v pečico, jih samo še posujemo s sadjem. Jaz najrajš dodam maline in borovnice, danes bom dodala še sveže jagode, vi pa po svoje. Bodite kreativni. Če želite, jih lahko še malo posujete sladkorjem. Zdaj damo pa tole sam še v pečico za 25 minut na 180 stopinj. Videa, če želite še več mojih receptov, pa itak vete, kam morate narediti. Velik rdeč gumbek je tamle spodaj. Subscribe, pritisnite na njega in se vidimo naslednji mesec. Čau!